Torej, na skupščini so bili potrjeni vsi sklepi, lahko rečem, da je dividenda v letošnje leto za lansko leto 2,65 evra bruto, kar pomeni 6% povečanje glede na izplačano lani. To pomeni, da bo Krka 5. augusta 2016 izplačala približno 86 milijonov evrov dividend. Na skupščini je bila tudi potrjena razrešnica upravi nadzornemu svetu. Potrjene so bile nekatere manjše spremembe statuta in pa bil je izvoljen nadomestni član dr. Žnidarič. Torej, na sami skupščini smo predstavili tudi del poslovanja, ki se nanaša na prodajo v prvi polovici letošnjega leta. Lahko rečem, da je skupina Krka uspela prodati več kot v enakem obdobju lanskega leta in sicer za 1% več, tako da prodaja na skupini znaša 603 milijone evrov. Moram reči, da je od tega 93% izvoza, da smo povečali prodajo na marsikaterem od tržišč in rad bi povedal, da pri 1% vrednostno povečani prodaji smo pa proizvedli in pa tudi prodali količinsko gledano 12% več. Kar pomeni, in to smo predstavili tudi na sami skupščini, da so investicije tako v infrastrukturo, predvsem razvojno, kot tudi proizvodne kapacitete potrebne, tako za proizvodno surovin kot končnih izdelkov, saj bo potrebno v tej konkurenci še bistveno več narediti, bistveno več prodati, da bi rasli. Kar se tiče izplačila dividende, bo en mesec prej, kot je bilo najbolj običajno v večini preteklih let, to zaradi nasprotnega predloga, ki je bil podan, pa tudi tako. To so trendi v Evropi. Namreč Evropska centralna banka je izdala nekako usmeritev, standarde, kako naj bi od leta 2017 sicer naprej potekalo izplačevanje dividend in bodo roki bistveno krajši, kot so bili doslej.